Prva postaja današnjih obiskov Prekmura, Štajerske in Koroške je bila za Janeza Janšo in dr. Milana Zvera sonce obsijana Lendava, kjer jo je pričakala kar precejšna množica simpatizerjev in članov Slovenske demokratske stranke. Po prisrčnem pogovoru je sledila izjava za Novo TV24. Hvala za lep dan, ne, ki ste ga pripravili danes tukaj na stojnici. Hvala vsem, ne, ki ste prišli tukaj. Veliko nas je. Če gremo vsi glasovati na predčasne tukaj, bomo v Lendavi že danes zmagali. Ne, tako da. So lahko evropske volitve nekakšen pokazatelj potencialnih predčasnih državnozborskih? Ja, vsake volitve, kjer je celoten narod, ne, celotno volilno telo povabljeno na glasovanje, je lakmus. Ne. Se pravi, je neka izražena volja ljudi in v demokraciji se takšno voljo upošteva. Se pravi, dober rezultat za Združeno listo Slovenske demokratske stranke in Slovenske ljudske stranke je zagotovo tudi prvi korak ali pa korak naprej k temu, da se stvari obrnejo tudi v Sloveniji na naslednjih državnozborskih volitev, ki je zagotovo predčasne. Torej, do nedelje 26. maja optimizem? Ne, optimizem ne samo do nedelje, ne, tudi potem. Ne. Ja, si.